Pozdravljeni, moje ime je Primož Valant, jaz sem ustanovitelj in predstavnik neformalne civilne inicijative za zaščito Pohorja, narave in divjih živali. Nahajamo se na Pohorju, poglejte, za odblizu boste videli, to je markirana pot slovenske planinske transverzale, pešpot, ki vodi od planinske koče na Pohorju do zgornje brvi, dalje pa še pol gre na Klopni vrh in tukaj vidite sledi motornih sani, ki se tukaj prepovedano in kaznivo vozijo vsak dan, posebej po petkih, sobotih, nedeljah. Ne. Ko bo obrnila kamera, boste videli tukaj cesto, ki pelje do planinske koče. Pesek, samo parkirišče, sama koča, planinska koča, pesek in tabla, pri kateri zavijajo z ceste noter v gozd in na to markirano peš pot. Kdo se vozi? Vozijo se posamezniki, ki so lastniki motornih sani, sem se pripeljejo z osebnimi avtomobili s prikolicami in pol tukaj razložijo te motorne sani, tudi s kombije se pripeljejo po moje motorne sani in se pol vlanem po te poti peljejo v smeri dalje, grejo do Klopnega vrha, do Areha, pa pol nazaj do sem do peska. Ne. Tudi posamezniki najejajo eno podjetje, SKNC že dolga leta tukaj oddaja na Rogli in Pesku, tudi ti posamezniki, ki so organizirani v skupijah z vodičem od tega podjetja SKNC, vozijo isto tukaj po prepovedano kaznivo po tej markirani pešpoti. Jaz to se čujem po zimi skoraj tako rekoč vsakodnevno, že 18 let hodim tukaj na vrhni tej planoti, hodim od Areha do Lorenških jezer in vsako soboto in nedeljo se čujem te motorne sani, dostikrat sledi v gozdu in tudi sam srečam. Sedaj boste videli, kaj se zgodi, če probate miroljubno zaustaviti in jim povedati svoje mnenje tem voznikom motornih sani, kaj počnejo. Nazaj tu nimate kaj za iskat, to je prepovedano se voziti, to je peš pot markirana, tu nimate kaj za iskat. Tu je markirana pot, tu se ne smete voziti, lahko se po cesti vozite, tukaj se ne smete. Žal mi je, morate nazaj. Zdaj bi kazen plačali. Ne smete se tukaj voziti. Tam dol moramo prijeti, da obrnemo. Ne, tukaj obrnite pa idite nazaj. No, sedem snegi, da obrnete. Ja, žal mi je, ne smete se tukaj voziti. Jaz bi vas zdaj moral vse kazen zakasirati, vsem vam. Tu je prepovedano se voziti. Ne smete se tukaj voziti, tu je prepovedano. Prepovedano se voziti tukaj. To je poškodba kolena, ko so me povozili z motornim. Ne, samo ni tu roko, me še samo vodim. Tukaj je podrgljeno za pesje. Že drgnina vedno bolj zginila. Nekaj se pa vidim. Tako, fotografija, kjer se še boljše vidi od drgnina in udarec, ki sem ga dobil od motornih sni. Sledilo bo poškodovano prega, to je zdaj pohodna palica Leki, izdelana iz legure visokokvalitetnega letalskega aluminija in pogledajte, kako je zmečkana in poškodovana, več se ni sploh ne da zložiti konkretno zmečkana in tukaj kamaša preluknjena, zvit jeziček in odtrgana zadrga. To so registrske teh ljudi, ki si upajo voziti imaš peš markiranih poteh z motornimi sanmi. In kljub temu, da sem jih ustavil in jim to povedal, so peljali preko mene brez milosti. Mirno sem stavil tam in sem samo jim povedal, da ne smejo tam se voziti, da je prepovedano in da bi zato morali plačati kazen. Ampak, kot vidite, eni se zato ne brigajo, niti za človeška življenja. Dva sta peljala preko mene, kar po meni in tudi ko sta videla, da se ne bom umaknil. Sta peljala kar dalje in to vidite, kaj se dogaja in kaj naša država, naši organi in naša policija dovoljuje, da se takšni vozijo in da ogroža življenje. Državljane zgolj, ki opozarjajo na prekrške in kaznivo početje in prosimo zaradi tega mi sami ogroženi in se moramo bati za svoje življenje zaradi takih ljudi,
Evo, tu imate registarske in avtomobile. Od teh treh, bilo jih je pa več, bilo jih je enih 5-6, ne? Da so še bili neki drugi zraven. To so prikolice in avtomobili teh ljudi. In upam, da bo zdaj končno enkrat država in policija ukrepala in kaznovala to početje. Tukaj imate še zadnjo registrsko CEUL787, prikolica. Snemam avte od ljudi, ki so me povozili z motornimi sanmi v gozdu noter. Z vami to nima veze. Ne, z vami to nima veze, samo ti avtomobili. Kje so da vohura? Tu od zadaj 15-20 minut v gozdu noter. Z motornimi sanmi. Na osnovi videa smo ugotovili, da jih je bilo 6, torej še med domnevne osumljence spada tudi ta dva kombija za svojimi registrskimi številkami. Vse v gost noter. To. To, po markirani poti. To vsi kar vedno počnejo, to policija dovoljuje. Medtem, ko gledamo kadr, ki sem ga zadnjega posnel, preden so me povozili, povzetek celotne zgodbe. Prvi se je ustavil, ste videli, pole pripeljal eden iz ozadja. Se je tudi ustavil pri mene, ampak me sploh ni hotel poslušati in je s polno hitrosti zapeljal v mene, tako da sem od spoda bil zagožen z nogami, od spoda z rokami in tak me je za vso silo in s polno hitrosti sploh me ni hotel poslušati in ustaviti. Tak dolgo vlekel na sebi na teh sankah in 5 do 10 metrov, dokaj me od fizične sile in trenja ni dol utrgalo in pol še mi je preko nog zapeljal. Ko sem se stal nazaj, me so levo in desno stali, zapeljali, me je ta prvi še enkrat podrl vzratno na tla na hrbet in ko sem se stal, je še enkrat zapeljal v mene in me podrl na tla in pole mimo mene zapeljal. Ne. Policija je bila na mesto, seveda bojo 4 zakone najmanj so kršili, bo podana ovadba za kršene, za povzročanje splošne nevarnosti, proti vsem so še 3 druge zakone kršili, torej bo najmanj 800 evrov pokazni, jaz bom še prosil še civilno tožbo seveda in odškodninsko tožbo seveda zaradi povzročenih poškodb in vsega skupaj, ne, te zamislim, da bo si bodoče zelo dobro misli, če bo še kaj takega delali. Ne.